Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat vas vabim k poslušanju nežne in prisrčne pravljice o simpatični regici po imenu Julija, v katero se je naskrivaj zaljubil nekoliko plašen krastaček Romeo. In ko je Romeo le zbral pogum, da Julijo nagovori, se je zgodilo nekaj povsem nepričakovanega. Bo Romeo le uspelo najti način, da osvoji srce poskočne regice? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici iz zbirke Drobiški z naslovom Regica Julija. Blizu vrta je stara, nepremična in sanjava mlaka v svežini mladega trsja skrivala majhno poskakujočo osebico, ki je bilo ime Julija. Imela je okrogle oči, velik nasmeh in ljubko, nepremočljivo oblačilce jabolčno-zelene barve. Kot vse zelene regice je imela veliko sester in še več sestričen. Žal pa one niso bile prav nič podobne naši vedno dobrodušni, očarljivi in ljubeznivi žabici Juliji, ki niti komarju ne bi nikoli storila nič žalega. Bile so brezsrčne in podle. Čor v črt se še vedno dobro spominja povabila nasloviti ribolov, na katerem je na koncu končal kot vaba. Tisti dan so ga pošteno namočile, tako da je na koncu spil za krepko skodelo vode in si prisegel, da se tja nikoli več ne vrne. Sedaj pa prisluhnite trpljenju, ki so ga žabe zadale ubogemu Romeu, s katerim je bilo vendar vse tako, kot je treba, in so ga vsi v vrtu spoštovali. V tistem času je krastaček Romeo velikokrat hodil na sprehod ob bregove Mlake, da bi spet in spet videl Julijo. Od nekdaj jo je imel rad, ampak bil je tako plašen, da si jo je komaj upal nagovoriti. Raga, ali menite, da bomo imeli danes kaj dežja, gospodična Julija? Raga, žal ne, nebo je modro, je odgovorila. In brez oblakov, je pripomnil Romeo. Raga, kakšna škoda, je tiho zamrmrala Julija. Kakšna škoda, da je tako debel in grd, so vzklikale sestre, ki so jo do oči potunkane v vodo skrivaj opazovale. Oduren in zamaščen, so še bolj pretirano kritizirale sestrične, medtem ko so bedasto kvakale. Kva, kva, kva. Ubogega malega krastačka je to, da je tako grd in da ga vsi v Mlaki zasmehujejo, tako zelo potrlo, da je Julija zakričala. Pustite ga že pri miru. Prav imaš, pojdimo stran od te stare premočene vreče. Raga. So zlobne coprnice zakvakale v en glas. Ampak krastačka Romeja so še kar naprej tako zlobno zasmehovale, da je moral na koncu zbežati nazaj domov v vrt. Tam se je skril pod kamen in dolgo, dolgo jokal. Vse do tiste skrivnostne noči, ko je v daljavi zaslišal vesel zbor mokrih žabjih snubcev. Romeo, ki je še vedno mislil na Julijo, je tako stopil ven iz svojega skrivališča in se s težkimi skoki približal Mlaki. Raga, zdaj je pravi čas, da jo odpeljem, si je rekel in skočil na list lukvanja.
Glasno je začel peti svojo romanco. Ko se je malo opogumil in postal bolj gotov vase, je pel vedno glasneje in skočil na sredino mlake, da bi bil kar se da viden. A namesto pričakovanega uspeha je doživel veliko sramoto. Besni, od jeze zeleni snubci so ga porinili v blatno vodo. Pljusk. Medtem ko se je ubogi krastaček pogrezal v blato, so žabe rege s posmehujočimi glasovi prepevale. Raga, dežuje in namaka, zato nam žabam prija mlaka. Ne prija pa nam tale grda krota, ker je vse, kar naredi, ogromna zmota. Rešite ga, utaplja se, je zakričala prebledela Julija. Bah, to pa že ne. Poglej nas, kako smo urejeni. Prav gotovo ne bomo skakali noter v to blato, so dejali snubci. Nenadoma se je nesrečni krastaček znova pojavil na površju in z vsemi močmi pričel plavati, da bi dosegal breg. Še preden ga je Julija uspela rešiti, se je izvlekel iz vode na strm breg in na to strašno bolečino v srcu izginil v travi. Ko bi vsaj lahko kdaj naredil nekaj sijajnega, je neutolažljivo ječal Romeo. Nekaj, zaradi česar bi me lahko vsi imeli za junaka. V tistem trenutku je zagledal cev za zalivanje, ki se je preko trate zvijala kot kača brez glave. Ob tem ga je prešinila sijajna ideja. Tole je strašljiva preobleka, v kateri me nihče ne bo mogel prepoznati, si je rekel, medtem ko je lezel v ozko odprtino v cevi. Po bolečem zvijanju in tlačenju svojega okroglega telesa v cev, ki je pravkar postala njegovo novo oblačilo, se mu je počasi uspelo namestiti vanjo in se z glavo naprej odplaziti na sredino močvirja. To je med prebivalkami mlake takoj sprožilo grozo in preplah. Žabe, ki jih je v pogledu na ogromno strašansko kačo zajela velika panika, so se metale v vodo in skakale na vse strani. Romeo je to veliko zmedo izkoristil za to, da se je pritihotapil do vrta in se tam, na varnem pred pogledi, znebil cevi. Nato se je vrnil na breg mlake, ponosno prepevajoč. Raga, jaz sem tisti najmočnejši, jaz sem tisti najkrepejši. Spoznajte najbolj spretnega lovilca kač in snubca. Pridi z mano, Julija, postani moja ljubca. Polglasno si je kar naprej prepeval to malo pesmico, ko se je iz svojega skrivališča pred njim nenadoma pojavila Julija in mu skočila v naročje. Romeo, to je neverjetno, rešeni smo, raga! Brez oklevanja je na ves glas klicala svojim sestram. Romeo je pokončal kačo! Romeo je pokončal kačo! Adijo, glava! Vesela novica se je hitro razširila po celi mlaki. Kmalu se je poskakujoča množica radostno prerivala okoli njiju. Medtem ko so snubci tekmovali, kdo bo prej čestital krastačku, so sestre in sestrične objemale Julijo, ki je v množici veselih vzklikov zaljubljeno ponavljala. Moram vam povedati, da ga obožujem, res ga obožujem. Bravo, hura, jupi, so v en glas vpile žabe rege. Poročimo ju, so vzklikale in neto hitele pripravljati svatbo. Celo kačji pastir Dragomir je sprejel povabilo in priletel naokoli med žabe, enkrat pa že ne more biti nič hudega. Videti je bilo celo črva črta, ki se je pogumno postavil po konci
in zvijajoče miga od veselja. Bravo, Romeo! Tvoja vztrajnost res ne pozna meja. In tako ti je uspelo najti pot do Julijinega srca in verjamem, da še danes srečno živita v sanjavi mlaki. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še drugim zgodbam iz zbirke Drobižki, kot so Uš Uli, Kobilica Milica ali Polh Urh. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in uživajte čarobne dni polne domišljije. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi Regice Julije in krastačka Romea. Čau, čau! Ja, si jih pa kar ukanil.